Dobrodošli v Minutah za kulturo. Pokrajinski muzej Celje želi svojim obiskovalcem in ljubiteljem kulture omogočiti nemoten dostop do vseh svojih zbirk. Zato so že pred leti razmišljali o postavitvi dvigala, ki bi tudi gibalno oviranim in invalidom omogočilo ogled celjskega stropa in bodoče zbirke fresk, ki nastaja v kleti objekta. A so pri tem naleteli na težave s pridobitvijo soglasja Zavoda za varstvo kulturne dediščine. Ker se jim zdi zgradnja dvigala in njegova umeščenost na vzhodno stran objekta primerna, zdaj zahtevajo menjavo strokovne komisije, hkrati pa v muzeju že lahko podpišete tudi peticijo za izgradnjo dvigala. Na tej steni si želi vodstvo Celjskega pokrajinskega muzeja postaviti dvigalo, ki bo obiskovalce, ki imajo težave z gibanjem, starejše, invalide, pa tudi mamice z otroki, popeljalo v nadstropje oziroma v klet, kjer si bodo lahko ogledali njihove zbirke, ki so jim trenutno nedostopne. Dve leti nazaj smo na muzejskem trgu odkrili čudovite rimske freske, za katere postopku konzerviranja. Gradbena dela so končana, preboji v naš notranji del lapidarija so upravljeni, vendar dostop do njih bo seveda še bistveno bolj otežkočen. V lapidarji vodijo strme stopnice, ki seveda onemogočajo seveda ponovno dostop invalidom in so seveda zelo, lahko rečemo, problematične tudi za starejše obiskovalce. Tako da, ko je bil še lapidarij odprt, smo pogosto krat nekateri niti niso odšli, ko so videli v lapidarje. Ideja o tem je bila aktualna že prvič konec 80-ih let, vendar takrat zaradi kronične bolezni, v kateri smo v muzeju praviloma več čas izpostavljeni, se pravi pomankanje denarja, takrat do uresničitve tega ni prišlo. Tako da niti do priprave načrtov, niti do tega. Naši starejši kolegi se spomnijo, da so nekateri idejni osnutki se že pripravljali, vendar je potem zadeve so šle ad acta. Čeprav že pred leti niso dobili ustnega soglasja, so zdaj zanj zaprosili še uradno. A odgovor jih je presenetil. Kot pravijo, so ob zavrnitvi lokacije dvigala strokovnjaki Celjskega zavoda za varstvo kulturne dediščine navedli kar nekaj netočnih informacij. Vendar vedem sam par primerov, ki kažejo, da dejansko nestrokovnost mnenja. Zavod trdi, da je vzhodna fasada originalna. To pomeni, da ne poznajo posestne in gradbene zgodovine Celja, ki jo je napisal Janko Rožen, ki je v bistvu temeljno delo za vsakogar, ki se ukvarja z prenovo v Celju. On natančno piše, da je vzhodna fasada zaradi bombe bila toliko poškodovana, da so jo morali pozidati na novo. Potem trditev o tem, da pač verujejo vrtno arhitekturo. Na mesto, kjer oni varujejo vrt, je do leta 1944 stala hiša. Zavod trdi, da varuje seveda tudi veduto Celja. In v primeru, če bomo seveda postavili dvigalo, bomo s tem seveda krnili pogled na cerkev Marijinega vnebovzetja, se pravi na Marijino cerkev. Z tega mesta cerkve enostavno ne morete videti, jaz imam tukaj le fotografije, recimo, ki smo jih mi naredili, in če slučajno ugotovite, kje je tukaj gor kaka cerkev, ki bi jo novo dvigalo lahko potem seveda izničil ta pogled. Lahko vidimo sicer dva plastična WC-ja, tule gor, ki nista moteča. Varuhi kulturne dediščine sicer postavitvi dvigala ne nasprotujejo, a bi ga umestili znotraj objekta. Pri tem pa, kot pravi direktor muzeja, prav zaradi slabe statike, tvegali uničenje dela razstavišča ali celo porušitev. Ko smo gradili prehode iz tega novega objekta v lapidari, so se stvari pokazale, da je dejansko ta ideja, da bi dvigalo postavili znotraj stare grofije, dejansko utopistična. Uničenje, ki ga bi povzročili preboji preko arkadnih hodnikov, bi bili takšni, da bi dejansko iznakazali samo grofijo, zahtevali bi toliko predtem statičnih ojačitev, da bi
dejansko lahko ogrozili ne samo freske iz 17. stoletja, ampak v bistvu bi dejansko iznakazili pogled stare grofije. V muzeju so zdaj že zahtevali menjavo strokovne komisije, ki je ocenjevala primernost postavitve dvigala na vzhodno steno objekta. Začeli pa so tudi zbiranjem podpisov podpore. Peticijo bo podpisovala, se bo podpisovala tukaj v muzeju na obeh straneh, prav tako se bo podpisovala tudi, bomo še razmislili glede na to, kako je vse točke, ki je, ali bomo dali v elektronsko verzijo, zagotovo se bomo pa na naših spletnih stranih, na družabnih omrežjih zbirali pobude po podporo tema. Kot dodaja, so pripravljeni sklicati tudi strokovni posvet, na katerega bi povabili tako strokovnjake kot uporabnike, torej strokovno in laično javnost. Idejni projekt postavitve dvigala v muzeju imajo. Če bodo uspeli dobiti vsa soglasja, bodo s postavitvijo dvigala nadaljevali. Zagotovo pa si ga želijo hkrati z otvoritvijo nove razstave rimskih fresk v kleti objekta, ki so jih našli med prenovo muzejskega trga. Thank you.